ta željan uspeha je bil v tej akciji. Wright takole udaril po nogah, vlekel za majico vrhovca. Tudi to ni ušlo Popovu. Kapka ponovno, razrečena je škotska obramba. Kapka, Tavares, še enkrat Kapka, nepazljiv je bil. Premalo odločnosti, premalo ide in gol za Maribor. Kakšna napaka Luisa! 93. minuta v ljudskem vrtu. Maribor vodi z 1-0. Naj opozorim, še vedno vijoličasti ne smejo prejeti zadetka, ampak v rednem delu tudi izgubiti ne morejo. Avtogol Šinija. Šini je podal Joe Lewisu. Tudi to se dogaja. Kakšen kiks Lewisa. Veliko smole za Aberdeen. Takole je žoga odskočila Lewisu. Maribor je v prednosti. To, da ta gol še ne zagotavlja zmage oziroma napredovanje